Веселі музиканти, веселі музиканти, принесли нам веселі стичі радості на свет. Веселі музиканти, веселі музиканти, завриска і забой мощно на нас. Веселі музиканти, веселі музиканти, широко нам розстигні, широко нам розстигні, широко нам розстигні славний міг. Se spomnim na njo. Čez dan pozabim jo, a spis večer ne gre brez mi. Ne vim, kaj naj storim, kaj naj ukrenem. Če mislil bom na njo, me konec bo. Ta zvita punca me je zmešala. Spit pogreje. Čeprav je čas minil, lahko bi jo spet dobil. Opiševal so noč, srci se smeje. Zdaj vim, da več brez nje ne gre. Ta zvita punca me je zmešala. Prisrčno pozdravljeni v tretji soboti meseca maja. S prijetnimi glasbenimi zgodbami bomo nadaljevali tudi nocoj. Številčna glasbena zasedba nas je s prvo pesmijo že pozdravila. Ne samo, da so njihove pesmi malce drugačne, tudi njihovo ime za KPN je posebno in hkrati hudomušno. O hudomušnosti glasbenih kolegov v ansamblu pa bi zagotovo lahko pokomentirala tudi edina ženska predstavnica, pevka Ljubica. Ali so v savinjskih koncih res tako skupušni, nam bodo skozi zgodbe iz terena predstavili današnji gostje, ki imajo svoj sedež v Taboru. Tja vas povabimo prav zdaj, kaj kmalu pa vas na našem odru zopet glasbeno pozdravimo. Člani ansambla Za kaj pa ne so nas povabili v Tabor, ki je prvič omenjen že leta 1463. Kraj leži na prehodu iz Nižinskega v hriboviti del občine in je svojo lego pod obronki hribov izhodišče za zanimive kolesarske iznete. Mnogo prebivalcev se še vedno preživlja s kmetijstvom, nekateri so zaposleni v bližnjih krajih. Tukaj živijo ljudje v objemu zelenih gozdov z odličnimi pogoji za življenje. Pošta, trgovina, šola in vrtec dajejo osnovne pogoje za kvalitetno življenje in tako rastejo nave hiše kot gobe po dežju.
V središču kraja ponosno stoji cerkev svetega Jurija, ki je bila prvič omenjena leta 1491 in je stala na istem mestu kot današnje. Konec 15. stoletja je cerkev postala tabor, takrat je bilo postavljeno visoko obrambno obzidje, katerega sledavi so vidni še danes. V kraju najdemo še številna druga verska znamenja na travnikih, ob robu gozda in na senožečih. Odpravili smo se tudi v Pondor in si ogledali kužno znamenje, ki leži na 15. poldnevniku, ki označuje srednje evropski čas. Spodnje Savinjska dolina je znana po velikih nasadih hmelja. Po klepetu z domačini in poštarjem smo se podali na grad Ojstrica, od katerega so ostale samo še skromne razvaline. Po ljudskem izročilu naj bi bila tukaj zaprta tudi Veronika Deseniška, ki so jo obtožili čarovništva. Glede na veliko možnosti za pohodniške izlete, smo se odpravili še v Tesen Graben, ki je hudourniška soteska in pot proti 906 metrov visokem hribu z imenom Krvavica, ki je zanimiva po svoji alpski flori in čredi gamsov. Prijaznost domačinov, naravne znamenitosti in jahač na Konjskem hrbtu v tišini zahajajočega sonca so nam dali ponovno vabilo, da se v kraj Tabor zagotovo še vrnemo. Prijetno glasbeno druženje se vedno znova nadaljuje v naših oddajah in seveda z veseljem vedno znova kaj dobrega izvemo, dobrega slišimo. Danes smo že slišali naše goste. Kot veste, so z nami Zakapane s hudomušnim, nasmejanim naslovom. Vsekakor pa je tudi ta nova plošča, ne, Na roke, tudi malce hudomušna. Rok, Blaž in Ljubica, dobro večer. Živjo. Živjo. Zdravo. Naša plošča zadnja je hudomušna, tako mi že ves čas, se pravi 11 let. Pred kratkim smo obeležili obletnico, 10. obletnico, 11. teče in tudi ta CD je bil izdan po tej prelomnici z naslovom Na roke, kar pa je samen skupek vseh hudomušnosti, ki so se nam zgodile v vseh teh letih. Vidva sta skupaj že kar mnogo let, ne? Blaž, sta že seštela, ne? Tudi prejšnjo udestovanje, se poznate že iz Planice, kako? Ja, skoraj bi lahko tako rekel, ne? Pravzaprav iz osnovne šole, kasneje iz glasbene, srednje, potem pa prvi ansambl in zdaj tale Zakapane, ki je že 11 leta. Zdaj, če tako malo hudomušno spet povem, midva sma dle skupaj kot mrz, kater zakonski par sploh zdrži skupaj, ne? Res. Pa še kar vztrajamo. Res je. Ja, tudi poroka ste doživeli v vašem ansamblu, ne? Končno ste se opogumili. Je tudi mogoče vsa ta tematika, te zadnje plošče, tudi malce, ne? V tej smeri je bila nakazana. Ste dobili kaj inspiracijo, da še mogoče kaj na ta račun? Midva kot prva in edina poročena v ansamblu, pač malo s tem apeliramo na najine kolege, ne? Aha. Da ne že nehajo na roke delati stvari, ne, in se ne vženijo, poročijo, ker potem se stvari res spremenijo. Ne. Ja. Na boljše. Na boljše, ne. Zadnja pozitivna, čeprav že zdaj kar nekaj letna, ne, pridobitev ansambla je pa tudi Ljubica, ki se je dobro nekako znašla med kar šestimi fanti. Ne. V zgodbi Sneguljica in šest palčkov, kako se počutiš? Počutim se fajn. Bolj ali manj savinsko že zdaj, ne? Aha, so te preselili, smo slišali? Ja, bolj ali manj sem že, ne? Na 80% sem že v Savinjski, 20% še vedno. Domotožje je pač tisto, ki te vedno vodi domov, ampak ljubezen je pa tista, ki je pač premagala vse skupaj, pa ljubezen do glasbe, ljubezen do Zakapa, ne? In tako je nanesla situacija, ne? Da sem zdaj Savinčanka postala in pač članica Savinjskega kvinteta Zakapa, ne? Krasno je to povedala. Ena glasbena izjava je pripravljena v naši režiji, zagotovo bo zanimivo pogledati. Je pa spet povezana z enim festivalom in gospod na posnetku bo povedal nekaj tudi o vas. Poglejmo si. Prihajam z Graške gore, sem organizator in predsednik kulturnega društva Graška gora, ki prirejamo mednarodni festival Graška gora poje in igra. Lani je bil ta festival že 37. in na tem festivalu je nastopila tudi prijetna skupina,
ki ima tudi zelo prijetno ime, zakaj pa ne. Ta skupina je nas kot organizatorje razveselila z svojim nastopom na Graški gori, prav tako pa je razveselila tudi strokovno komisijo in komisijo za ocenjevanje besedil, kajti namreč skupina je dobila nagrado za najboljše besedilo, ki je bilo pač malo tako zelo, bi rekel, malo provokativno, ampak išlo se je, tako da je bila, da je bilo ocenjeno za prvo mesto. Poleg tega so dobili fantje in punca tudi nagrado kot absolutni zmagovalec Zlatega pastirčka in povedati moram tu, da ansambel je nam posebej všeč, ker je le drugačen, ker njihov zven je drugačen od drugih ansamblov, ne kopirajo tistih legendarnih zasedb, ampak so takšni kot so, živahni, malo tudi hudomušni in želim, da grejo po tej poti naprej. Seveda bi jih pa tudi upozoril na nekatere pomanjkljivosti, ki jih imajo, kajti, ko dosegajo takšne lepe rezultate, se jim dogodi včasih tudi kaj takšnega, da kje kaj pozabijo. Samo če pozabijo kak inštrument, to ni nič hudega. Želim jim pa oziroma opozarjam, da ne bi kje pozabili svoje lepe pevke, kajti tiste pa ne bi dobili več nazaj. Zelo se je razgovoril tale naš gost, ki ga seveda lepo pozdravljamo in se mu zahvaljujemo. Drago Plazel je tole bil, ja, pozabili, ne, bil vas opozoril, kaj to, na kaj apelira na to? Ste kaj pozabili ti zdaj na Graški gori? Ja. Blaž, kaj? Zdaj to vem, da leti na mene. Pač se moram pohvaliti, da tisti dan, ne glede na to, da je bila zmaga, sem tudi praznoval osebni jubilej. Imel sem rojstni dan. Res. Čestitke za nazaj. Hvala lepa za naprej. In seveda, pač v vincu resnica in veselje do glasbe. Namreč po večeri so zabavili Štajerski sedem in sem se zelo uživel. In pač v obilici preveč popitega alkohola sem pozabil tam svoj glasbeni inštrument, ki mi je sicer zelo pri srcu in priljub, moj kontrabas, tako da sem šele čez nekaj dni si prišel gor, da na vajah le nimam inštrumenta, za katerega sem računal, da mi ga bodo fantje naložili in odpeljali, ampak temu ni bilo tako. So te izdali. Rok, kako zdaj? Ja ne, treba ga je naučiti, ne. Ja, naj se nauči, naj bo vedno, odgovoren, ne? Do svojih, ja, stvari. Tako, da svoje ljubice ne more pstiti kar tak. Ne? Ja, ljubica, ne, v večjem pomenu tudi, ne, smo zdaj že skoraj pogledali na njo, čeprav je tudi instrument lahko ona prijetna ljubica. Hvala lepa, kaj več tudi v festivalih povemo v našem naslednjem pogovoru, ko se zopet takole usedemo na našo sedežno. Odlični glasbeni nastopi nas še čakajo skupaj z vami, vam spoštovane gledalke in gledalci, pa zdaj ponujemo merico smeha. Ja, vidite, danes pa so mi rekli dečki, da imate dobri ansambel za kapane. A vete, kako je bila dobra štorija, kaj so nas upokojence v Planico pelali, kaj smo mi bili v Planici. So tam bili tudi tisti poljski navijači in pa so ta ansambel so pa špilali tam, imeli so muziko. In pa so tam Poljaki čuli za kapane, a so rekli, da so bili čisto nori, so mislili, da je ansambel Zakopan. Zakopane. In mi je bilo smešno, kad došli Zakopan špilat, kad tu Slovenci nimamo muzike. Pa sam jaz rekel, pa mi imamo muziko. Pa so prišli dečki iz nekih bregov, a so rekel, da dečki iz bregov, to je čisto tipično za Planico, da špilajo dečki. A jaz imam rajši Zakopane, ka mleko, ko se za šporhet prime, jaz vem, kak je to, dečki, to ne mreš dolj spraviti. Naši današnji gosti so se odlično predstavili na raznih festivalih. Kot zadnjo novost pa so med ljubitelje narodno-zabavne glasbe podali novo zgoščenko z naslovom Na roke. Omenjena pesem je slavila svojo zmago na festivalu Graška gora, kjer je ansambl prepričal z odličnim nastopom. Nastop pred občinstvom veselega muzikanta pa vam skupaj za kapane ponujamo prav zdaj. Thank you.
ta poišči, ki čaka kohtiv. Saj zna bit vabljiva ta cesta iz mesta, ko k tebi po noči se gred bo prišel. Pa sem goljo pala in nič poslušala, a v srcu je mala pravitni besed. Takoj, ko sem prvega fanta spoznala, sta z njim se cedila le mleko in med. Takoj, ko je prvega fanta spoznala, sta z njim se cedila le mleko in med. Do poroke le na roke, svoje boš perilo prav. Sam pripravljal si obroke in svoji sobi spal. Do poroke vse na roke je predlagal modrec star. S tebo sarta bolj želiš si, na velje pred oltar. Do poroke vse na roke štela in rada se imela, dokler je prihajal le k meni v vas. Je kmalu povedal, da se je zagledal, dekle, ki pomeni mu več kakor jaz. Takrat sem sklenila, ne bom ponovila napak novodobnih, modernih ljudi. In svojega dragega sem naučila zdravih nasvetov in hladnih noči. In svojega dragega je naučila zdravih nasvetov in hladnih noči. Do poroke le na roke svoje boš perilo bral. Sam pripravljal si obroke in svoji sobi spal. Do poroke vse na roke je predlagal modre san. S tebo sarta bolj želiš si, me veje pred oltar. Do poroke vse na roke je predlagal modre san. S tekmovanjem mladih ansamblov se počasi selimo v drugo polovico meseca maja, kjer bomo ob koncu spoznali že tretji finalni ansambel, ki se bo konec junija potegoval za privlačne nagrade. Sedaj bo naš oder popestrila glasbena mladost, ki naj prinese dobro voljo tudi v vaše domove. Ansamblu Poklon, ki nosijo zaporedno številko 1, lahko oddate svoj glas na 090-6767. Če pa si to zares zaslužijo, pa naj vas prepričajo v naslednji glasbeni točki. Še vedno je mladostna, 50 se let vrti. Sa živahna in preprosta, tudi mladi radi so. Zadnje čase v njeni družbi, to igrajo in pojo. To z ljubeznijo počno, priznajmo si, da so domače bi.
Dajte svoj glas za ansambel Poklan na 090-6767 in pritisnite številko 1. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. Ansambl, ki počasi, tiho, uspešno in izzivalno širi svoj glas, je ansambl Izziv. Fantje in dekle pogumno stopajo po poteh narodno-zabavne glasbe. Na svoji poti pa so se ustavili tudi na našem odru, kjer bodo pod zaporedno številko 2 nastopili in si zagotovo prislužili kakšen vaš glas. Za njih lahko glasujete na 090-6767 in pritisnete številko 2. Moji tihi, nemirni koraki, belem pisku so drobne sledi. Na obali stojim čisto sama, se zagledam v stari pristan. Na bivdalih spominih iskala, tiste dine izpolnjenih san. Niko sončno in toplo poletje, ki očlo je kot sonce za ton. Je najlepše bilo doživetje, vedno se ga spominjala bom. Tu sem fanta z obale spoznala, bil je modrih oči črni glas. Že tedaj sem spoznala, da vedem, o ljubezni je več kakor jaz. Ti moja lipa divojčica, mojih 17 rodnih let je odpol beli cvet. Morska je najina pravnica, kakor papirnata ladica. Po zladi cesti odšla na jug, ko mi dal zadeje še bilo doživetje, vedno se ga spominjala bom. Tu sem fanta z obale spoznala, bil je modrih oči črni glas. Že tedaj sem spoznala, da vedel, o ljubezni je več kakor jaz. Ti moja lipa divojčica, je še petal in objemal me.
oddajte svoj glas za ansambel Izziv na 090-6767 in pritisnite številko 2. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. Fantje naslednje glasbene zasedbe so ugotovili, da jih najbolj povezuje glasba. Zato so se odločili, da ustanovijo skupino in poskusijo poživiti slovensko glasbeno sceno. Kako jim to uspeva, pa se prepričajte v naslednjih trenutkih naše oddaje. Za klateže lahko svoj glas oddate na 090-6767 in pritisnete zaporedno številko 3. Pomladnih noči, v sončnih zahodih poletnih strasti, iskal te na poljih sem zrele rži, v zimah samotnih so volčje sledi, iskal sem v zahodih te sončnih poti, v jutranji zari, ko Bog mirno spi, iskal te v stopinjah snega, ki kopni, pristal v objemu sem tvojih noči. Iskal sem in našel si cvet, ki diši, dorišče ta najde, težko se izgubi, ko najdem kariščem srce zadrhti. Iskal sem in našel, bila si to ti. Iskal sem in našel, bila si to ti. Iskal sem v zahodih te sončnih poti, v jutranji zari, ko Bog mirno spi. Iskal te v stopinjah snega, ki kopni, pristal v objemu sem tvojih noči. Iskal sem in našel si cvet, ki diši, dorišče ta najde, težko se izgubi, ko najdem kariščem srce zadrhti. Iskal sem in našel, bila si to ti. Srce zadrhti, iskal sem in našel, bila si to ti. Iskal sem in našel, bila si to ti. Oddajte svoj glas za ansambel Klateži na 090-6767 in pritisnite številko 3. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. Še četrti ansambl se pripravlja na svoj glasbeni nastop. V ansamblu so se pred kratkim že privoščili krajši oddih. Sicer pa se kot mlada zasedba med vikendi z veseljem odpravijo na nastope, ki jih imajo. Danes se vam bodo znova zaigrali. Če so vam všeč, svoj glas za njih oddajte na 090-6767 in pritisnite številko 4. Dejmo hopla! Thank you.
moje prišlo, od njega, ki je rekel, da ljubi jo zvesto. Vsak dan ji pošta reče, oj, tekle pisma ni, morda je že pozabil, kaj je govoril ti. Svoj glas za ansambel Hopla na 090-6767 in pritisnite številko 4. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu. Predstavitev štirih kandidatov se je torej zaključila. Glasovanje pa aktivno poteka in tako bo tudi v naslednjih dneh meseca maja. Mesečna nagrada, ki vam v mesecu maju prinaša potovanje z letalom v Split, pa že nestrpno pričakuje svojega lastnika. Zato le oddajte kakšen glas. Mi pa vam kot glasbeno nagrado podarjamo glasbo skupaj z ansamblom Zakapane. Tare isti me problem, naj bo zima ali poletje, naj zunaj snego ali cvetje, treba kaj doživetje. Ta dan sem čakal, zdaj pa sam ne vem, čeprav že ura me preganja, si belim glavo, a se mi ne sanja, naj bom doma ali grem. Tri noči sem lahko pod kotečkom skril, tri noči grem lahko se ven veseli. Tri noči sem lahko pod kotečkom skril, tri noči grem lahko se ven veseli. Opa! To sam, itak bi ne mogel spati, je boljše družbo poiskati, si na moč duška dati. Če pa ob sebi deklico imam, posod bi dobro se imela, se na plesišču polki bi vrtela, a z njo najrajši sem sam. Tri noči sem lahko pod kotečkom skril, tri noči grem lahko se ven veseli. Tri noči sem lahko pod kotečkom skril, tri noči grem lahko se ven veseli. Come scream.
tri noči, grem lahko se ven vesel, grem se ven veselit. Thank you.